wake up your body.
Dobro večer, sem skupaj, mi smo Pijamis, veliko nas je, veseli smo, da smo tukaj, v nedelo smo posneli plato in zdaj jo prvič igramo v živo. Najbolj, da gremo kar igrati, po mojem, da ne bomo kaj preveč blebetov, tako da uživajte, člane predstavam malo kasnej. Thank you.
Thank you.
Še enkrat dober večer, sem skupaj. Mi smo Pijamis. Glikar smo prišli do zadnjega komada iz naše nove plate, ki bomo sicer junija, upajmo, da predstavili na Jazz Festivalu Ljubljana, če bo korona dala in tako naprej. Da pa predstavim zdaj band, ki je malo večji, kakor tisti, ki smo bili prej. Se pravi, na čelu Ema Krečič, Klemen Bračko na violi, Kaja Sešek violina in Matija Krečič violina, Blaž Avsenik na klaviaturah, Tomaž Gajš na trobenti, Tadej Šepec saks, Tim Jerman saks, Gaj Bostič bobni in Mark Žakelj na kitari. Da ne bom preč dolgovezil, se pravi, mogoče samo za neko kver, zgodba plate, oziroma ta album govori o različnih skupinah ljudi, kakor ste videli, vsak komad nek svoj drugačen karakter in začne se zelo dramatično, kakor, ne vem kaj, marsikaj recimo. Potem gremo v Free Spirit, se pravi svobodne ljudi, potem smo šli do Max Band, to so ljudje, ki trikajo, ki te lahko prelisičijo in ne veš, kaj so ti glih v bistvu naredili. Potem je lepa balada, ki je posvečena vsem sanjačem in zdaj smo bili pri Spunky Traveler, se pravi, kako bi temu rekel, pogumen popotnik. Končali bomo pa z valčkom, ki mu je naslov The Dance of the Benevolent Hearts, oziroma Ples dobrosrčnih ljudi, ki je tudi naslov našega novega albuma. Upam, da ste uživali, upam, da se kaj prej, ali pa vsaj junija vidimo uživo in hvala, ki ste poslušali. Thank you.